Jobova knjiga, 30. poglavje. Sedaj pa se mi smejejo mlajši od mene, ki njihovih očetov nisem maral pridružiti psom svoje črede. Kaj bi mi bila tudi koristila krepkost njihovih rok, saj jim je izginila mladostna čvrstost. Shujšani od stradanja in lakote glojajo suho zemljo, ki je odnegdaj pusta in prazna. Trgajo lobodo ob grmih, in korenina bodičevja je njihova hrana. Izganjajo jih ljudje izmed sebe, vpijejo za njimi kakor za tatovi. Po strašnih prepadih morajo bivati, po jamah in skalnih votlinah. Iza grmovja vreščijo, med koprivami se zbirajo, otroci bedakov, da, otroci brezčasnežev z bičem izgnani iz dežele. In tem sem sedaj v zavoljivo pesem, postal sem jim v pregovor. Gnusim se jim, stopajoč daleč od mene, in ne prizanašajo mojemu licu s pljuvanjem. Kajti Bog mi je razrešil vrv življenja in me ponižal, zato so si popustili uzdo pred menoj. Na desnici se mi postavlja tista zalega, noge mi odpahujejo stran, zoper mene napravljajo svoje poti, meni v pogubo. Razdirajo mojo stezo, pospešujejo mi pogubo oni, ki so sami brez pomočnika. Kakor skozi širok predor se rinejo sem, lomasteč se vale nadme. Strahote so se obrnile proti meni. Moja čast se je razprhnila kakor v viharju in moja sreča je minila kakor leteč oblak. In sedaj se razliva v meni moja duša, dohiteli so me bede polni dnevi. Noč mi vrta po kosteh, da se mi drobi in glodajoče bolečine mi ne mirujejo. Zaradi velike sile bolezni se mi grdo prilega obleka, oklepa me kakor ovratnik mojega telovnika. Pahnil me je v blato, da sem enak prahu in pepelu. Vpijem k tebi, a mi ne odgovarjaš. Stojim proseč, pa me le strmo gledaš. Spreobrnil si se v grozovitnega meni, z močjo svoje roke me preganjaš. Vzdiguješ me gor na veter, da bi odletel in se razrušil v šumu viharja. Kaj ti vem, da me odpelješ v smrt in v hišo, ki je določena vsem živečim. Toda ali ne iztegne kdo svoje roke, ko pada, in če kdo gine, ali ne vpijejo za pomoč? Ali nisem jokal nad njim, ki ga je zadela nesreča? Ali mi ni bilo v duši žal siromaka? Kajti čakal sem dobrega, a prišlo je hudo. Nadejal sem se svetlobe, a prišla je tema. Moje osrčje v bridkosti kipi in ne miruje, zadeli so me mučni dnevi. Žalujoč hodim sem ter tja brez sonca, stojim v zboru in pijem za pomoč. Brat sem postal šakalom, nojem pa tovariš. Koža mi je očrnela in se lupi z mene, moje kosti gore od vročine. In tako se je premenila moja harfa v žalostinko in moja piščal v glas jokanja.